Lep pozdrav iz studia Idrijskih novic, kjer v prvem športnem pogovoru gostimo Jana Tratnika, enega najboljših kolesarjev v Sloveniji in tudi lahko rečem enega najboljših športnikov trenutno iz Idrije. Jan, letošnja sezona je malce drugačna kot pretekle. Lani smo vas v tem obdobju že spremljali na številnih dirkah, ste nas navduševali s svojimi rezultati. Kako pa letošnja sezona za vas poteka? Ja, priprave, se pravi, v decembru, januarju so potekale res izjemno, kar je tudi, bil sem izjemno pripravljen. Zato kasnido, da snemam na programu dirk, res velike dirke, pa svoje osebne velike cilje. Se pravi, sezono sem pol začel v Saudski Arabiji, kjer smo kot z ekipo zmahali, mi klubski kolega je zmahal. Tako da je bil res uspešen začetek sezone. Pol sem imel pa drugo dirko Pariznica, kjer so pa bližji prisotni trenutni problemi oziroma ja, pač ta koronavirus. In ja, se pravi, tista dirka sem bil še boljš pripravljen in v peti etapi sem skoraj zmahal. Ulovil so me, tak rečeno, 50 metrov do cilja, ker sem bil v pobehu cel dan. In ja, pol je bilo pa nek, zdaj pa trenutno čakam doma na nekem tekmovalnem premoru, sicer treniram, ampak ja, zdaj več kot tukaj ne moramo narediti. Zdaj sem upam, da ni bila ta peta etapa zadnja etapa oziroma zadnja dirka letošnje sezone. Ampak omenili ste, da ste bili zelo dobro pripravljeni na letošnjo sezono in tudi, da sedaj skrbite za treniranje, da vzdržujete to kondicijo. Pa me zanima, glede na omejitev prehajanja med občinami, je Idrijska občina dovolj velika, da lahko kvalitetno trenirate? Ja, jaz se pravi s trenerjem sva se nekako dogovorila, da vzdržujem kondicijo. Zdaj, če imam motivacijo, pa da delam po 5-6 ur, kot prej je lahko. Zdaj, če pa trenutno, pač če lih ni dan, da bi šel na kolo, pa da si vozil dan prosto, si ga pa tudi lahko, tako da. Kar se tiče treninga pa pripravljenosti, še zmeraj vzdržujem neko visoko, tako visok nivo pripravljenosti. Treningi se malo razlikujejo od tistih resnih, se pravi, da ni tukaj specifično, kak naj v primeru debriku, da imam po 10 intervalov po 5 minut, ampak zdaj grem recimo na 2 klanca, pa rečem, da zdaj grem pa kakor lahko do vrha, pač da ni tukaj nek, da nismo kot kakšni roboti v tem času zdaj. Ja, sem pa, kar se tiče pa Idrijske občine, pa kar se da kar dober trening narediti. Jaz sem pol probal jeti skoraj na vse klance v Idrijski občini, tako rečeno, če se da, iz cestnim kolesom, iz obe dveh smeri. In sicer en mi je zmanjkal, to je bil od iz Idrije na vojsko, kaj je bilo že na koncu malo. In ja, je recimo bilo naredil s kolesom ene 8 ur treninga, se pravi, sem po Idrijski občini, pa pride pa več kot 5000 uspejne, se pravi, samega klanca. Tako da je kar teren ta prav za treniranje. No. Tako da nim nobenih problemov, tudi sicer imam dovoljenje, da lahko hodim izven občine, sem do zdaj, nisem še niti enkrat prekršil, zato ka se mi ne zdi potrebno, ker imamo itak tukaj poti in je odlično za trenirati na takje. Izvedba dirk je trenutno še neznanka, kar verjetno vpliva na to, da težko planirate formo za naslednje tekmovanje, ki bodo enkrat prišli na vrsto. Ja, zdaj imamo nek okvirni program teh dirk. Mislim, težko je reči, zdaj, a bo to izvedljivo ali ne. Zdaj sem nekak dela nek koledar, ki bi, če se ta virus malo umiri, da bi lahko zaštartali nazaj. To pomeni, da bi zaštartali s 1. avgustom, kar pa zdaj, ja, tu je še skoraj več kot 3 mesece do tam. Tako da tukaj imamo mogli še zmeraj najditi neko ravnovesje med ne preveč pa ne premalo. Ne. Se pravi, da tudi, ko se bo, če bo zelena luč, da začnemo, se pravi, da boš ti še zmeraj v neki dobri formi, da ne boš
preveč v minusu, kar pomeni, da boš pa mogel še toliko bolj delati, da boš prišel nazaj na tist top level. Tako da, ja, pol pač dirke ne bi bila od 1. avgusta pa vse do decembra. Se pravi, 3-4 mesece, verjetno me nav neč doma, bom verjetno bolj na avionu pa v hotelih, če bo, jaz upam, da bo. Pa ja, se mi zdi, da to mi je tudi neka motivacija. Za trenje trenutno, jaz verjamem, da bada, ka zdaj, če bi si pa jaz govoril, da je nov sezone, pa mi je pa tudi težko trenirati, tako rečeno. Lani smo bili vaši, bom rekel, sokrajani, predvsem navdušeni nad tistim tretjim mestom na 9. etapi dirke po Franciji. Pa me zanima, vas je ekipa Bahrain McLaren, katere član ste, tudi letos predvidela za nastop na kateri izmed teh treh najbolj prepoznavnih večetapnih kolesarskih dirk? Koledar dirk, oziroma ja, tiste dirke, ki sem si želel dirkati, smo se s športnimi direktori pogovarjali že v decembru, lansko leto. Sam sem izrazil želja, da bi nastopil na Giro, zato ker so bili, se pravi, bil prolog na Madžarskem, kar meni izjemno ustreza in pač je bila neka tiha želja tudi obleči majico vodilnega. In ja, bil sem 100% v planu za Giro, zdaj se je vse malo podrlo. In pač v planu, nekak tihi plan je tudi bil, da bi naredil dva Grand Toura leta, se pravi Giro Velta. Pač za tur sem pa, ja, sem pa tudi sam izrazil želja, da ne bi nastopil. Tudi zaradi olimpijskih igr, ki so bile lepi dni po tismo. In ja, takrat je ekipa vse odobrila. Sem pač, kot se zdaj odvija vse, žal to nov izvedljivo oziroma ja, še zmeraj mislim, da če se bo začelo vse skupaj, da bom na štartu Gira. Omenili ste nastop na olimpijskih igrah, tudi že v pogovori za tiskano izdajo Idrijskih novic v preteklem letu ste izrazili željo, da bi ponovno nastopili na olimpijskih igrah. Glede na to, da ste pred dvema mesecema napolnili 30 let, vam najbrž ta predstavitev na naslednje leto ne vpliva na vašo željo? Ne, mislim, se na konc verjetno način treninga pa vse bo, pa priprave bodo iste drug let, kot bi bile letos. Motivacija verjetno ne vzmanjkalo, če bodo drug let. Tako da ja, mi je pa izjemna želja nastopiti na olimpijskih. Zdaj, ja, borba bo velika za ove ekipa prediti. Imamo kar par dobrih slovenskih kolesarjev na vrhu. In ja, upam, da jim dovolj dober, pa da jim pokazal selektorju, da me uvrstil ekipo. Seboj v studio ste pripeljali tudi vaše kolo. Kaj je, bom rekel, posebnost takega tekmovalnega kolesa v primerjavi s tistimi, katere lahko običajni kolesari dobimo? Ja, pač na tem kolesu se zdaj, ne vem, kak bi tu, recimo, taka kolesa so, kot da bi rekel, tu so Ferrari pač v biciklizmu. Ne. In ja, pač tu so res do nule doterani kolesa, vse okvirje, aerodinamika je narejena v vetrovniku, se pravi, da je čim manj izgube na vitru, oprema je gor pač najboljši, kar lahko dobiš. Teža kolesa je pač do minimuma, se pravi 6,8 spušena, pač imamo določena pravila, da pod 6,8 ne smemo jeti. Oziroma ta je lih malo težji zaradi disk zavor, ki se lih malo pač težji. Drugač pa ja, je pa vse, se pravi menjalnik je Shimano, Durace, elektronski, celotno kolo je v karbonu. Pol balance recimo je 3D printana, se pač spoh nada dobiti na trgu in pač ja, so vse je v takih detajlih, da, ja, da se spoh lahko kosaš na najboljših dirkah na svetu. Koliko kilometrov preživite na takem kolesu letno? Lani sem jih naredil nekaj čez 30 tisoč. Še vprašanje, če je nizka nost, kakšna je vrednost takega kolesa?
Ja, bi se kar dalo primirjati s kakšnim dobrim avtom. No. V ekipi Bahrain McLaren, kateri kot že omenjeno član ste, so tekmovalci iz različnih držav sveta, tudi nekaj Slovencev je notri. Ste z njimi kaj v kontaktu, kako se sami, bom rekel, soočajo s tem trenutnim stanjem? Ja, s kolesari smo več čas v kontaktu. Me se zdi, da pri nas je iz 12 različnih držav kolesarjev. Zdaj, ja, je mal krize, kot so Italijani, pa Španci recimo, ki ne smije niti vanjati, se pravi, so lahko v hiš. To pomeni, da so lahko na tistih trenažerjih, kar je psihično res velik napor, zato ka pač niti ti si zaprt v hiš, ne moreš to narava in to je res težko. Zdaj, nekatere države imajo še zmeri, imajo podobna pravila kot mi. Ampak ja, se mi zdi, da takar sem jaz z vsemi, ki smo pač se dosti slišen z vsemi kolesarji, se mi zdi, da kar vsi smo kar tak nekak, da ni tuk, da bi rekel, da bi bil do, da bi ga tuk psihično tu podrlo, ampak da se vsak nekak sprijazno s tem in da pač, da veri, pač tudi verjetno se bodo zdaj začeli tudi v Španiji in v Italiji malo sproščati ukrepi. In plus, da je pol še dosti časa, da bodo lahko tudi oni natrenirali do prvih dirk. Tako da, ja, vsak se mi zdi, da se nekak sprijazno s tem in da trenutno uživa pač tu življenje, kaj tak ne moramo prav neč. Na spletu lahko zasledimo tudi različne virtualne oblike treniranja, mislim, da je tudi za Giro d'Italia. Se tudi sami poslužujete kaj takega načina treniranja? Ja, se to ni trening, to je bolj dirka že. Jaz sem bil, ja, jaz sem lih včeraj nastopil na virtualni dirk po Švec. Ja, je pa verjetno največjih naporov, kar sem jih daj doživel. Pač malo je nerealno, zato ker tam se nešteje, se pravi za vitre, za kolesarje. In tukaj je tako rečeno dirka sami sabo in zdaj čim hitrej moraš prehoditi, tista ena ura traje te dirke. In ja, možno, da je še malo nisem navajen teh notranjih treningov, zato ker ja zdaj treniram od zunaj in v zaprtem prostoru je tukaj večji, se pravi, bolj suhe zrak, več švicaš in se pravi, koluje pri miru, se pravi, fiksno. In ja, je pač zelo težje, je tudi psiha dela čest drugače, zato ker malo več trpiš, tako rečeno, kot od zunaj. In ja, mi se z ekipo se pač udeležujemo teh dirk, in še se jih bomo, ker se mi zdi pa tudi nek, ni realno, pa to ni dirka ta prava, ampak se mi zdi, da je pa dobra promocija za našo ekipo pa za naše sponzorje. Ja, jaz vam vsekakor želim, da bi čim prej iz virtualnega prišli nazaj na običajno dirkanje. Vsem gledalcem pa se najlepše zahvaljujem za pozornost.